Nad novo lokacijo so bili navdušeni tudi nekateri naši najboljši gimnastičari. Vesti o tem, kako na kako visoki ravni in kako kakovostno je pripravljeno, so že en dan prej so uhajale v Ljubljano, tokrat so se, ko so prišla, pa sem pa so rekla resnično, kot kakšno mednarodno tekmovanje, tako da resnično nismo Ljubljančani in se ne potrudimo več tako, tako da nas je bilo kar malo sram. Nam je super, da je vsako leto drugje, da tudi mi vidimo, pač, koliko je gimnastika popularna, ker pač mislim, da to malo ljudi zanima. Barve domačega kluba in organizatorja pokalne tekme je uspešno zastopal tudi domači matador Luka Bojanc. Ja, motivacija je večja, s tem je pa tudi večji pritisk. Bil sem pa zadovoljen, da je bilo takšno število gledalcev, ker ponavad se jih na takšnih tekmah ne zbere tudi pol tukmene. V sklopu tridnevnega dogajanja sta poleg tekmovalnih nastopov potekala tudi vadba vrčevskih in osnovnošolskih otrok in prireditev posvečena jubileju Novega mesta, ki je bilo vedno gimnastično mesto. Jaz upam, da so novomeščanke in novomeščani to opazili, ravno tako sponzori, da se je tudi v tem športu začelo nekaj premikati, tudi v tekmovalnem smislu, ker v množičnosti smo bili zmeraj dobri. V letošnjem letu je v vseh društvenih programih vpisanih skoraj 300 telovadk in telovadcev.